V tem videu začenjamo z določenim integralom. Najprej bomo definirali določen integral. Imamo funkcijo f, ki je definirana na zaprtem intervalu AB. In za to funkcijo f bomo definirali, kaj je določen integral funkcije f na intervalu AB. Torej, napišimo, podana je funkcija. F in rečemo, da slika iz zaprtega intervala AB v realna števila. No in sedaj bomo definirali določen integral funkcije f na intervalu AB. Torej, definirajmo določeni integral funkcije f na intervalu AB. Ok, narišimo najprej sliko, kako to izgleda. Torej, imeli bomo interval AB. Recimo, da je A tule in B tule. In imamo funkcijo f, ki je definirana na tem intervalu. Narišimo takšno funkcijo. Torej, funkcija f izgleda nekako takole, kot smo tukaj narisali. Torej, tu je točka A in točka B in na tem intervalu je tale funkcija definirana. No in sedaj, če želimo definirati določen integral, potem ga definiramo v korakih. In sicer prvi korak te definicije je to, da interval od A do B razdelimo na manjše podintervale. Napišimo tole. Zapišemo kar prvi korak definicije oziroma prva točka te definicije je tole, ne, torej interval AB razdelimo na manjše podintervale. No in razdelimo ga s točkami S nič do Sn. No in tele točke si sledijo na intervalu od A do B po velikosti, se pravi od leve proti desni. Tako da tole lahko tudi zapišemo, ne, se pravi, tale S nič je enak A-ju oziroma levemu koncu tega intervala, se pravi, to je S nič. No in potem S1 je večji, S2 je še večji in tako naprej, dokler ne pridemo do zadnjega Sn, ki je pa enak desnemu koncu tega intervala oziroma točki B. Ok, če poskušamo tole narisati na sliki, kaj smo naredili, tale levi konec tega intervala, to je S nič, desni konec tega intervala je Sn. No in potem smo tale interval razdelili z točkami S2, S1, S2 do Sn-1, če tele točke nekako narišemo, ne, se pravi, tukaj imamo S1, S2, S3 in tako naprej. Se pravi, to so sedaj tele točke. No in potem imamo tukaj še predzadno točko oziroma Sn-1. Ne? Se pravi, teh točk je kar nekaj na tem intervalu. In sedaj, ko smo tale interval AB razdelili s temi točkami, pa gremo na drugi korak definicije in sicer drugi korak je to, da na vsakem podintervalu sk-1 do sk, izberemo eno točko, ki jo imenujemo xk. Napišemo tole, torej druga točka na podintervalu. No in sedaj tale podinterval bomo zapisali, sk-1, sk. In tudi označimo ga tukaj na sliki. Torej, sk-1, sk, k je sedaj lahko neko naravno število manjše ali enako n. No in če pogledamo tale interval, ne,
Za nek konkreten k, potem to je enostavno interval med dvema zaporednima točkama, s katerima smo razdelili interval od A do B. Ne? Se pravi, če narišemo recimo en konkreten primer tega, potem recimo S2, S3, bi že bil en takšen interval. Ne? Se pravi, to je sedaj tale rumeni interval. Ne? Ok, kot primer, ne? Se pravi, rumeni interval je kot primer, v splošnem je pa to katerikoli izmed teh majhnih intervalov oziroma podintervalov. Na podintervalu SK-1 SK izberemo točko in to točko bomo označili z XK. Ok, zdaj seveda ni nujno, da XK izberemo na sredini tega podintervala, lahko ga izberemo kjerkoli. Se pravi, kjerkoli na tem majhnem podintervalu bomo izbrali točko XK. Če še tole narišemo na sliki, se pravi, točka XK se nahaja nekje tukaj. No in to naredimo za vsak tale podinterval in če tole naredimo za vsak ta podinterval, se pravi, imamo tule točko x1, recimo na drugem izberemo drugo točko, na tretjem tretjo in tako naprej. Če še tele intervale mogoče malo označimo, ne, se pravi, imamo potem naslednji podinterval in spet naslednji podinterval in na vsakem izmed teh podintervalov izberemo eno točko, no in zdaj, če tele točke malo označimo, se pravi, to je zdaj na prvem podintervalu imamo točko x1, na drugem podintervalu imamo točko x2 in tako naprej, ne, se pravi, tu bi potem bila točka x3 in na zadnjem podintervalu bomo imeli točko, se pravi, potem bo to točka xn. Ok, no, to je bil drugi korak te definicije, sedaj bomo pa v tretjem koraku definirali integralsko vsoto. Napišimo tole, definiramo Riemannovo integralsko vsoto. No in tole bomo tudi zapisali, označujemo jo z R, N od F, torej to je Riemannova integralska vsota oziroma oznaka za Riemannovo integralsko vsoto in definiramo jo na naslednji način, se pravi vsota K gre od 1 do N, F od XK krat DK. Zdaj bomo pa tole razložili. Ne? Se pravi, s tem smo sedaj Riemannovo integralsko vsoto zapisali. Seveda na tej točki še ne razumemo, kaj ta vsota pomeni, oziroma tudi na sliki še ne znamo pokazati, kje vidimo to vsoto. Ampak sedaj bomo to vsoto natančno analizirali in tudi razložili, kaj pomeni. Hkrati bomo pa tudi razložili, kakšen je geometrijski pomen te vsote. Gremo na nov list in tole vsoto prepišimo. Torej zapišimo takole, Riemannova integralska vsota. Še enkrat jo bomo zapisali, RNF je enako vsota, k gre 1 do n, f od xk krat dk. Dobro, gremo sedaj najprej napisati, kaj so tele oznake. Najprej bomo razložili tale znak za vsoto, se pravi vsota, gremo tole zapisati, se pravi to je znak za vsoto. In kaj pomeni znak za vsoto? Znak za vsoto pomeni preprosto to, da seštevamo. Pomeni, da seštevamo. No in sedaj bomo v splošnem razložili, kako lahko razumemo takšen znak za vsoto, se pravi zapisali bomo neko splošno vsoto, recimo če bi imeli takšno vsoto, se pravi poglejmo na tem primeru, recimo če imamo vsoto k gre od 1 do n in sedaj zapišimo recimo ak.
A z indeksom k. Se pravi, kako takšno vsoto preberemo in kaj takšna vsota pomeni. Se pravi, prvič lahko vidimo, da v tej vsoti k teče od 1 do n. Kaj to pomeni? Se pravi, to pomeni, da bomo imeli mi n členov in sicer n členov, ki jih bomo sešteli. In sedaj, če pogledamo tele člene, ko je k enak 1, imamo člen a1. To se pravi, da tole lahko napišemo a1. No, in ker imamo znak za vsoto, pomeni, da seštevamo, zato naredimo plus. In potem je k enak 2, in ko je k enak 2, imamo tukaj v tem zapisu, imamo potem a2. Se pravi, je to enako plus a2. Plus tri pikice. No, in sedaj zadnji k pa piše tukaj zgoraj nad tem znakom, se pravi, to je pa n. In ko je k enak n, imamo tukaj člen an. Se pravi, je to enako an. S tem smo se torej naučili, kako preberemo znak za vsoto, oziroma kako ga razpišemo. Torej, razpišemo ga tako, da začnemo z k je 1 in vstavimo sem noter v tale člen k je 1. Dobimo prvi člen in tako seštevamo naprej, dokler ne pridemo do zadnjega člena, ki pa je takrat, ko je k enako n, in ko je k enako n, imamo člen an. Torej, tale zapis je zgoščen zapis tele vsote, ki je zapisana na desni strani. Torej, ni nobene razlike med desno stranjo in levo stranjo te enačbe, razlika je samo v načinu zapisa. Ok, s tem smo si sedaj razložili, kako razumemo znak za vsoto. Sedaj bomo pa tudi si razložili, kaj pomeni tale naša vsota, ne, se pravi, če to upoštevamo, se pravi, RNF je enako vsota k gre od 1 do n, f od x k krat dk. No, in sedaj pogledamo na isti način. Najprej vzamemo k je enak 1. Ko je k enak 1, dobimo tu x1 pa d1. In tole zapišemo, ne, se pravi, to je f od x1 krat d1 plus. Naslednji člen je, ko je k enak 2, potem imamo f od x2 krat d2 plus in tako naprej. Zadnji člen je pa, ko je k enak n, to piše tu zgoraj v tej vsoti, ko je k enak n, dobimo f od xn krat dn. In s tem smo torej tole Riemannovo integralsko vsoto razpisali. Zapišimo to tule zraven. To je, se pravi, tole tu zgoraj je Riemannova integralska vsota razpisana. Torej, to je kompakten oziroma zgoščen zapis Riemannove integralske vsote, to je pa razpisana Riemannova integralska vsota. Ok, s tem smo sedaj nekako prvi korak k razumevanju Riemannove integralske vsote naredili. Torej, razpisali smo si tole vsoto in smo si razložili, kaj dejansko tale zapis sploh pomeni. No, sedaj pa še vedno ne razumemo vseh podrobnosti v tej Riemannovi integralski vsoti, namreč nismo še povedali, kaj je d1, d2 in do dn. Vemo, kaj je f od x1, vemo, kaj je f od x2 do f od xn, to so enostavno funkcijske vrednosti v teh točkah x1, x2 do xn, nismo še pa torej povedali, kaj so ti di. Zapišimo tole, ne, v tej vsoti, ne, se pravi v tej vsoti je, zapišimo v splošnem, se pravi dk je enako sk minus sk minus 1. No, in to bomo tudi na sliki pokazali, je dolžina k-tega podintervala. Tole lahko mogoče pogledamo za d1, če pogledamo d1. Se pravi, ko je k enak 1, govorimo o d1.
ko je k enak 1, govorimo d1 in v tem primeru vstavimo tu k je 1. Se pravi, dobimo s1 minus in ko je tu k enak 1, dobimo s nič. Se pravi, s1 minus s nič pomeni dolžina prvega podintervala. Ok, no in sedaj bomo tole zadevo šli na prejšnji list na sliko še razložiti. Gremo mogoče še tule zgoraj tudi si označiti, se pravi d1, d2 do dn, če si to čisto na kratko označimo, se pravi, kaj so tile d1, d2 do dn, so dolžine podintervalov, ne? Se pravi, to so dolžine pod intervalov. Kaj so pa f od x1, f od x2 do f od xn? Tudi tole si lahko še označimo, ne? Se pravi to, to in to. Tele stvari so pa, če si jih mogoče gremo tukaj gor zapisati, se pravi to in tale in tudi tale. No, to so pa funkcijske vrednosti v točkah xk. Da napišemo to, to so funkcijske vrednosti v točkah xk. Ok, no in sedaj bomo tole šli pogledati na sliki. Torej, kje na sliki vidimo d1? D1 je dolžina prvega intervala. To je prvi podinterval, ne? In to je d1, je njegova dolžina. Dolžina drugega podintervala je d2, potem imamo d3, do zadnjega podintervala je njegova dolžina je dn. Tole lahko tudi mogoče nekako malo tukaj zapišemo, ne, se pravi, to je d1 je tale, d2 je potem drugi podinterval, do zadnjega podintervala je pa dn. Torej, kaj vidimo? Točka x1 se nahaja na tem prvem podintervalu dolžine d1, točka x2 se nahaja na drugem podintervalu dolžine d2 in tako naprej do zadnje točke xn se nahaja na zadnjem podintervalu dolžine xn. Poglejmo še na sliki, kje vidimo f od x1. F od x1 vidimo tule. Poglejmo še f od x2. F od x2 vidimo tule in f od x3 vidimo tule in še zadnjega poglejmo. F od xn vidimo tule. Ne? Ok, zdaj smo si vse razložili, torej d1 je tole, f od x1 je tole. D2 je dolžina drugega podintervala, f od x2 je tale višina. D3 je dolžina tretjega podintervala, f od x3 je tale višina. In dn je dolžina zadnjega podintervala, f od xn je tale višina. S tem smo si torej razložili, kaj nastopa v tej integralski vsoti, no in sedaj bomo pa šli oziroma še razložili geometrijski pomen. Torej zapišimo, vzamemo nov list in zapišimo geometrijski pomen. Riemannove integralske vsote. Zapišimo tole, ne, torej RnF je vsota k gre od 1 do n, f od xk krat dk, kar je enako f od x1 krat d1 plus f od x2 krat d2 plus tri pikice plus f od xn krat dn. No, sedaj bomo pa mi samo pogledali tale f od x1 krat d1 in si bomo tole razložili, kakšen je geometrijski pomen tega. Ne? Zapišimo tole in poglejmo na sliko oziroma lahko nekako tudi narišemo zadevo v splošnem. No, poglejmo najprej na sliko. Če pogledamo
D1, se pravi, kje vidimo zdaj na sliki D1. D1 je tole, kje vidimo na sliki f od x1, f od x1 je tole. Kaj to pomeni? Množimo širino intervala oziroma podintervala z višino, ki gre do grafa funkcije. Kaj se zgodi, ko zmnožimo širino z višino? Se pravi, če imamo širina krat višina, je enako ploščina pravokotnika, in sicer ploščina pravokotnika z stranicami. Ena stranica je tale rumeni podinterval, druga stranica je pa višina do grafa funkcije. Se pravi, imamo pravokotnik z temi dimenzijami in mi bomo rekli, da imamo stolpec z temi podatki. Torej, osnovna ploskev tega stolpca je tale rumeni podinterval, višina tega stolpca pa je funkcijska vrednost oziroma višina gre gor do grafa funkcije. Tako da lahko rečemo, da imamo ploščino stolpca dimenzij, se pravi z stranicami D1 in f od x1. Se pravi, f od x1 lahko tudi zgoraj tudi označimo, f od x1 je tale višina. Ne? Tole lahko zapišemo, ne? Se pravi, to je ploščina prvega stolpca z širino D1 in višino f od x1. No in zdaj, če napišemo v splošnem, kaj je tale f od x k krat dk, je pa ploščina k tega stolpca. No in sedaj tole lahko tudi narišemo. Posebej bomo narisali, recimo, da imamo tole tale sk-1, ne, sredi sedaj točka sk-1, pa recimo, da imamo tu točko sk, potem je dolžina tega intervala, je dk in tu imamo neko točko xk na tem podintervalu. No in sedaj nad tem podintervalom se pa nekje nahaja funkcija zgore. Ne? Ok, in sedaj, ko pogledamo funkcijsko vrednost, se pravi, funkcijska vrednost je tole. No, s tem dobimo torej stolpec z temi podatki in tale stolpec bomo tudi sedaj narisali. In dajmo ga označiti, se pravi, ploščina tega stolpca je enaka f od xk krat dk, se pravi, tukaj vidimo dk spodaj, f od xk je pa tole, ne? In ko tole dvoje zmnožimo, dobimo ploščino tega stolpca. Ok, in sedaj lahko tudi pri tej Riemannovi integralski vsoti vse napišemo natančno, ne, se pravi, to bo sedaj, če tole zapišemo ploščina, to je ploščina prvega stolpca. Tale, ta drugo je ploščina drugega stolpca in tale, ta zadnji je pa ploščina n-tega stolpca, oziroma zadnjega stolpca. Ok, s tem smo si torej razložili Riemannovo integralsko vsoto, zapišimo to v obliki opombe. Riemannova integralska vsota je enaka ploščini vseh stolpcev, ki imajo višino do grafa funkcije.
se pravi Riemannova integralska vsota je vsota ploščin stolpcev, katerih višine so grejo do grafa funkcije. Se pravi, katerih višine gredo do grafa funkcije f. Ne? Ok, se pravi, to je vsota ploščin takšnih zelenih stolpcev in sedaj bomo to tudi pogledali na sliki, in sicer na sliki v skripti. Torej, to je tale situacija, ki smo jo imeli, ne, se pravi, razdelili smo tale interval od A do B z točkami S0, S1 do Sn. In potem smo na vsakem tem majhnem podintervalu smo izbrali točko xk, se pravi, na prvem smo izbrali x1, potem smo izbrali x2, x3, se pravi, to so te rdeče točke in potem imamo še te črne točke, s katerimi smo razdelili. No in potem pogledamo vedno višino oziroma pač gremo do funkcijsko vrednost pogledamo oziroma gremo do grafa funkcije, se pravi višina teh stolpcev bo šla do grafa funkcije. Ne? No in zdaj, če pogledamo tole zadevo na novi sliki, vidimo tukaj, se pravi, imamo D1, smo pomnožili z f od x1 in smo dobili ploščino tega prvega stolpca. No in zdaj te stolpce pa pogledamo na vseh teh majhnih podintervalih. Ne? In zdaj potem, če imamo vse te stolpce, potem ti stolpci izgledajo takole. Ne? In zdaj računamo torej ploščine teh stolpcev z Riemannovo integralsko vsoto in dejansko tale Riemannova integralska vsota je ploščina vseh teh stolpcev, ki so tule narisani. Ne? Se pravi, stolpci pač osnovne ploskve teh stolpcev so tile majhni podintervali, se pravi, to so širine teh stolpcev, potem pa imamo višine teh stolpcev, pa gredo do grafa funkcije f. Ne? Se pravi, vedno bo tale stolpec, višina tega stolpca bo šla do grafa funkcije f, oziroma je enaka funkcijski vrednosti. Dobro, s tem smo si zelo natančno razložili pomen Riemannove integralske vsote. Sedaj bomo pa pogledali še definicijo oziroma četrti korak te definicije. Napišimo četrto točko. Četrtič. Določen integral. Funkcije f na intervalu od a do b. Definiramo kot limito integralske vsote. No in sedaj tole naredimo. Ne? Se pravi, zapišimo zapis določenega integrala. Ne? Se pravi, določen integral označujemo z integralskim znakom, kjer tele meje tega intervala, po katerem integriramo, označimo nad in pod integralskim znakom. Ne, se pravi, to je spodna meja je a, zgornja meja je pa b. Povemo, katero funkcijo integriramo, funkcijo f, integriramo po spremenljivki x. No in sedaj to definiramo kot limita integralske vsote, se pravi limita, ko gre delta proti nič. In sedaj integralsko vsoto zapišemo, se pravi vsota k gre od 1 do n, f od x k. krat dk. Povejmo še, kaj je tale delta in kakšen je pomen tele limite. Se pravi, kjer je delta enako maksimumu tele množice, se pravi, vzamemo dk, kjer k gre od 1 do n. In zdaj zapišemo še tudi kaj to pomeni z besedami, oziroma kaj je delta, če z besedami zapišemo. Se pravi, delta je tale maksimum, oziroma z besedami povedamo, je
dolžina najdaljšega podintervala. S katerimi smo razdelili torej tole celotni interval od A do B. Ok, zdaj, če mogoče to še malo na sliki vseeno pogledamo, ne, se prej, kaj je dejansko delta v tem primeru. Zdaj, v tem primeru so sicer vsi tile podintervali enako dolgi, ne, se pravi, tele točke so razporene enakomerno po celotnem intervalu od A do B, tako da delta je v resnici v tem primeru enostavno dolžina tega enega izmed teh podintervalov. Lahko bi ti podintervali imeli različne dolžine, če bi imeli različne dolžine, potem bi pač pogledali, kateri izmed teh podintervalov je najdaljši in delta je potem enaka dolžini najdaljšega podintervala. Zakaj delta pošljemo proti nič? Se pravi, ko mi delta pošljemo proti nič, pomeni, da tile stolpiči postajajo vedno bolj ozki, oziroma razdalje med temi posameznimi točkami postajajo vedno manjše in število stolpičev gre v neskončnost. In ko gre število stolpičev v neskončnost, postane se tale stopničasta funkcija, ki jo tule vidimo, oziroma tile stolpci, se vedno bolje prilegajo grafu funkcije. To bomo potem še v naslednjem videoposnetku boljše razložili. Za ta videoposnetek je to vse, torej v bistvu zdaj, če ponovim, definicija določenega integrala, določen integral definiramo kot limito integralske vsote in kot rečeno bomo tole, kaj pomeni tale limita in kaj pomeni tale delta, bomo še v naslednjem videoposnetku malo bolj natančno komentirali.